Kako na kratko povzeti ključne dosežke mojega prvega mandata v Evropskem parlamentu? V štirih besedah. Bolj zelena, socialna unija. In to na kljub številnim krizam, kakor so vojna v Ukrajini ter v Gazi. Rast cen energentov in življenjskih stroškov ter pandemija, ki so otežile in v primeru COVID-19 celo začasno skorajda popolnoma ohromile vsakdanje življenje in naše delo. Sprejeli smo direktivo o evropskih minimalnih plačah, ki bo najslabše plačenim zajamčena minimalno dostojno plačilo ter sindikalno zastopanost in večjo socialno varnost, ki izhaja iz kolektivnih pogodb. Uredili smo področje preglednosti plačil ter zastopanosti žensk pri upravljanju podjetij, kar je ogromen napredek pri izvajanju načela enako plačilo za enako delo. Kot prvi na svetu smo sprejeli zakonodajo, ki zagotavlja dostojne delovne pogoje za delavce, ki upravljajo platformo delo, ter uporabo umetne inteligence v svetu dela. Posebej sem ponosen, da sem kot poročevalec Evropskega parlamenta vodil oblikovanje prvih konkretnih ciljev za področje oskrbe, od predšolske vzgoje do storitev dolgotrajne in paliativne oskrbe, ki morajo tudi s pomočjo skupne evropske zakonodaje in finančnih sredstev postati dostopne vsem, kadarkoli jih potrebujejo. Kot odziv na podnebne spremembe in okoljsko degradacijo je v tem mandatu bil sprejet Evropski zeleni dogovor, ki postavlja celostno arhitekturo zelenega prehoda v brezogljično in okolju prijazno družbo. Pri uresničevanju zavez iz zelenega dogovora sem aktivno sodeloval v postopkih oblikovanja evropske zakonodaje za zmanjšanje izpustov iz letalstva in krepitev okoljskih pravic državljanov Evropske unije. Poleg tega mi je Evropski parlament zaupal vlogo glavnega pogajalca za izboljšanje standardov na področju preprečevanja onesnaževanja evropskih rek, jezer in podtalnice, ki so ključni pri spopadanju s krizo vodnih virov ter zagotavljanju zdravja ljudi in zdravega naravnega okolja.